Spodbudilo k temu mi je pač to, ki je minister javno izjavil, da bi silno rad kupil žemljo iz slovenske integrirane pšenice. In potem, se pravi, to je bil kot izziv, mi smo ta izziv sprejeli in v zelo kratkem času to tudi speljali. Res pa je, da nas v postopku, v nadaljnem, čaka pa še en tak del, se pravi, tako imenovano organizirati sledljivost in nadzor te sledljivosti. Torej sem predstavnik žitno-predelovalne industrije, eden od tistih, ki v tej branži delam, ki je v preteklosti zmlela cirka 150 000 ton, v glavnem pšenice in nekaterih drugih žit. Danes se ta količina krepko spustila in mislim, da v letošnjem letu bo že čez ali izpod 120 000 ton. Sem predstavnik pekarne Piskač Robert. Pri nas smo spekli kruh iz te integrirane pšenične moke slovenskega izvora. Že pred časom smo mislili in razmišljali o kruhu narejenem z ekološke pšenice, vendar jo je v Sloveniji premalo, pa tudi vprašljive kvalitete je. Zdaj je sindikat kmetov dal pobudo, na hitro smo jo sprejeli in probali uresničiti to željo. Treba je malo več znanja. Spoštovani, slovenska proizvodnja in slovenska hrana sta za nas, kot slovensko državo in slovenskega potrošnika pomembni. Ne samo zato, ker na ta način ima delo slovenski kmet in slovenski delavec v predelovalni industriji, ne samo zato, ker se na ta način polni slovenski proračun, temveč tudi zato, ker imamo opravka z hrano, ki ima višjo prehransko varnostjo in tudi zato, ker se tudi na ta osebni način borimo proti klimatskim spremembam. Saj v proizvodnji hrane je največji škodljivec, kar se tiče narave, je transport. Hvala. Ko mi je pred časom minister dejal, da sem skupaj z njim in našimi sodelavci povabljen sem si mislil, zakaj pa ne bi sprejel povabila, da ugriznem v okusno žemljico, če sem dolžan kot predsednik vlade vsak dan ugrizniti v vsa mogoča kisla jabolka. Jaz sem prišel sem na ta dogodek potem, ko smo 5 ur razpravljali o gospodarskih in socialnih ukrepih v jeseni letošnjega leta in bi lahko rekel, da se vsega sit. Vendar temu ni tako. Tukaj sem prav z neskritim zadovoljstvom. Očitno je, da je pobuda sindikata obrodila nek sadež. Jaz sem sicer, ker sem živel tako v Sloveniji, kot tudi leta v tujini, ugotovil, da so pozivi vseh držav, tudi evropskih, da se uživa domača hrana na leteli povsod na omejen. Vsi smo potrošniki in želimo bolj kot kupiti nekaj, kar je domačega, kupiti nekaj, kar je pravo razmerje med kvaliteto in ceno. In tudi ta žemljica bo kupljena, če bo kvalitetna žemljica in če bo pomenila pravo razmerje med ceno in kvaliteto. In če bo pomenila pravo razmerje med kvaliteto in ceno, potem jo bodo ljudje kupovali in mi bomo seveda zadovoljni, ker bo to slovenski proizvod. Od prvega dne sodelovanja z bivšim in zdajšnjim ministrom za kmetijstvo razmišljam kot predsednik vlade o 2 pomembnih strateških vprašanjih. Ena je prehranska varnost naših ljudi in druga je prehranska zadostnost ali do neke mere samozadostnost Slovenije. O obeh stvareh je treba razmišljati ambiciozno in seveda v nekih realnih ukrepih. Mislim, da se ministrstvo trudi po svojih najboljših močeh, da ima neko razumevanje v odboru, tukaj je predsednik odbora v državnem zboru in da pri socialnih partnerjih bolj ali manj naleti na podporo. V proceduri sta ali so nekateri zakonski projekti, ki bodo poskušali narediti glede tega korak naprej. Pred nami je drug mesec Radgonski sejem, kjer bosta, mislim, da zasedala tudi odbora, mislim, da tvoj odbor, pa gospodarstvo. Malo prej sva se dogovorila z ministrom, da bi se jaz pridružil v te seje, skupne seje odborov, da bi pogledali, kaj je potrebno na tej strateški ravni, na vladi pospešiti za to, da bi te cilje, ki smo si jih zadali, tudi uresničili. Ampak, ne bom predolg, morda se moram celo vrniti na delovni posvet vlade, ki še kar naprej traja. Čeprav razumem, gre danes čestitati, najprej pekarni, ki je pekar, glavni, čestitam za to. Upam, da
ne bomo razočarani, zdaj pa nam boste ponudili. Upam, da ne. Bom pa žemljal, danes naprej so že vredni proizvodni iz te pšenice. Koliko je žemlja? 30 centov, upam, da imate. Ne, ima. Že sista cena je, kakor je zelo normalno žemlja. Glejte, vam dam €1 in dobra vaga v nebesa pomaga. Jaz vam bom dal pa 3 žemlje, da bo tudi dobra vaga. Dobro, hvala lepa. Zahvaljujem predsedniku vlade, gledajte, jaz bi zdaj prosil še ministra.